danes v Pomurskem dnevniku. Odpiranje turističnih dejavnosti. Aktivnosti na Pomurskem sejmu. Muraši verjamajo v svoje kvalitete. Pogovor z Aleksandro Pivec. Vreme, jutri bo pretežno jasno. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Morda vas je razveselila novica o odpiranju apartmajev in hotelov in ste tako prvomajske praznike želeli preživeti v termah. A vsaj v Pomurju bodo številni kljub temu ostali zaprti, saj kot pravijo se jim za 30 sob odpiranje ne izplača. Vlada je nekoliko sprostila ukrepe. Turistični ponudniki, ki so bili dolgo časa zaprti, bodo svoje vrata lahko ponovno odprli, a v omejenem obsegu. Od ponedeljka naprej lahko nastanitveni obrati napolnijo največ 30 sob, ne glede na njihovo velikost. Zato številni svoje turistične ponudbe še ne bodo zagnali, saj se jim za 30 sob to preprosto ne izplača. V vsakem poslu je ekonomija obsega, ne? In turistična dejavnost je po eni strani specifična, mi ne moremo samo z določenim številom ljudi delati zaradi tega, ker rabimo toliko število receptorjev, reševalcev iz vode, kelnarjev, kuharjev, strežbe in tako naprej, ne glede na to, ali je 30 sob ali pa 200 sob. In kot sem prej povedal, ekonomija obsega je zelo, zelo pomembna in če mi nimamo vsaj 50% zasedenosti, je to nekje tisti meja, ker se nam sploča sploh odpirati. Grah za to račun, da bodo svojo celotno dejavnost lahko zagnali 4. junija. Ne, to je celovita ponudba. Naša ponudba in naša storitev je zaključena v paketu. In mi ne moramo separatno odpirati bazen ali pa namestitvene stvari ali pa terase. To pomeni, mi ko odpremo hotelsko namestitvo, so s tem odprti tudi vsi ostale stvari, tudi za zunanje goste. Notri seveda skladu z epidemiološko situacijo in pa pravili, ki jih bodo pač NIJZ povedal. Podobno se odločajo tudi okoliške terme. Terme Banovci ostajajo zaprte, prav tako naj bi se podobno odločili v biotermah Mala Nedelja. No, v termah 3000 in zdravilišču Radenci pa bodo pred končno odločitvijo še počakali na uradne in bolj točne informacije. So se pa nasprotno temu za odprtje svojih kapacitet turistom odločili v Panonski vasi, kjer se veselijo ponovnega odprtja. Nam je sploh pomembno, kaj se tega tiče. Ne? Se smo že 8 mesecev zaprti, tako da je to jasno, dobrodošlo. Sploh je pa dobrodošlo zato, da ne bomo naših gostov, naših državljanov spuščali v druge države, pri nas pa imeli zaprto, saj to bi bil nonsens. Kar pa ne bi bilo nič čudnega. Ne. Telefoni pri njih so tako že včeraj začeli zvoniti zelo zgodaj. Ja, moram reči, da je kar noro. Ne. Da nisem pričakoval, da bo že kar v jutranjih urah tako odziv na včerajšnje novico odprtijo, tak da je kar fajn, no, smo zadovoljni. Moram povedati, da prvi klic je bil že ob 5 zjutraj, ko me je prav prebudil. In od takrat naprej vsako minuto pač cel čas kličejo, maili tudi grejo kar hitro, rezervacije se polnijo, tako da smo zelo zadovoljni. Hotel Zvezda v Murski Soboti je tudi do sedaj že obratoval in sicer za poslovne namene. Sabina Gregorinčič iz Hotela Zvezda pa poudarja, da bodo vsi gostje od ponedeljka naprej potrebovali ustrezna dokazila. So ukrepe za goste, ki bodo prihali v hotel, kateri do sedaj niso bili potrebne, dokazila o cepljenju, dokazila o prebolelosti, ne? In enostavno ne vem sploh, na kako se bomo sedaj naprej odločali. Zanimanja, kot pravi Sabina, ni ravno veliko, zato upajo, da bodo prvomajski prazniki prinesli kaj več turistov v njihov kompleks. Poleg hotelskih dejavnosti pa se v našem delu države odpirajo tudi nekatere druge turistične ponudbe. Poglejte, kam se boste lahko odpravili že jutri. Spet se boste lahko na en mah zazrli na pokrajine kar 4 držav naenkrat, saj z jutrišnjim dnem Stolp Vinarium zopet odpira svoje vrata za goste. Lani si je pomursko atrakcijo ogledalo skupaj več kot 62 tisoč obiskovalcev. Običajno so prav prvomajski prazniki na lokacijo Stolpa pritegnili številne obiskovalce. Pred 2 letoma je prav 1. maja Stolp Vinarium obiskalo rekordno število obiskovalcev in sicer 2121. Poleg samega stolpa upravljalec Turistična zveza Lendava odpira tudi kavarno s teraso in kulinarične hiške.
Obiskovalci bodo tako lahko od jutri naprej ob upoštevanju higienskih in varnostnih ukrepov uživali v ponudbi gostinskega lokala in turističnih hišk ter okusili lokalne kulinarične dobrote, kot so gibanica, kurtoš kolač, langaš in vino lokalnih vinarjev. Svoje vrata pa odpira tudi doživljajski park Expano. Kavo na terasi že lahko spijete, v torek pa bo Expano odprl tudi interaktivni doživljajski park za otroke, mlade, mlado po srcu in vse vsaj malo radovedne. Pomurski sejem je v lanskem letu na mestu realizacije projektov realiziral zgolj ocenjevanja in dogodke, na osnovi tega pa so si pridelali ogromno izgubo. Poglejte, kakšne načrte imajo v letošnjem letu. Gre namreč za projekte, ki niso samo sejmi in sejemske prireditve, ampak gre tu tudi za pomembna mednarodna strokovna ocenjevanja. Tudi druge projekte, kot je Vinska kraljica, kot je mednarodna kolonija, torej slikarska kolonija, pa tudi številne projekte, ki so povezani z vzorčnimi nasadi, z konferencami, posveti, predavanji in tako naprej. Odločili smo, da seveda z vsemi temi projekti nadaljujemo, kakor hitro bo to mogoče. Aktivno pa nadaljujemo z pripravami na sejem Agro in Sobro, ter seveda tudi Medical, ki bo priključen Sobri. Sejmi letos sovpadajo, predvsem ti jesenski sejmi sovpadajo z predsedovanjem Evropske unije, tako da bo tudi to neka svojevrstna priložnost, da se ti sejmi in pa te dejavnosti, ki jih bomo predstavijo tudi v luči torej Slovenije in slovenskega gospodarstva v Evropi. Po treh zaporednih remijih v prvenstvu so Muraši Sežani še četrtič ostali brez zmage, tokrat tudi brez točke. Kaj je bil razlog za tako igro, kot pravijo, ostaja enigma. A verjamejo, da bodo na domačem terenu in ob podpori navijačev že naslednjo tekmo v nedeljo igrali uspešneje. Zadnje tekme niso bile pisane na kožo igralcem Mure. Sedaj poskušajo iskati napake v svojih vrstah, jih popraviti in uspešno igrati tekme v prihodnje. Rešitev v tem, da fantje se zavedajo svoje kvalitete, ki jo imajo, glede na so dogajanje, glede na pogovore, razgovore, kateri so vsakodnevni, ni to samo po vsaki tekmi, so vsakodnevni, verjamejo v ta projekt, to delo. Kaj je šlo narobe, po mnenju trenerja Anteja Šimundže, ostaja enigma. Kljub vodstvu nisem dobil tistega občutka od ekipe, katera si želi po vsako ceno zmago. Tisto tekmovalnost, tisto samozavest, tisto prepoznavnost, katero imamo, nismo izžarevali, ker se to, odkar delam to četrto leto tukaj, se mi je zgodilo prvič, da smo bili predvsem v igralnem smislu na tako nizki nivoju, glede na kvaliteto, ki jo imamo. Že v nedeljo se bodo na domačem terenu pomerili proti Olimpiji. Se bodo Muraši lažje zoprstavili nasprotniku na domačem terenu? Sigurno je doma igrati lažje kot v gosteh. Glede na vse skupaj si želimo biti tekmovalni. Zdaj pa, da bo lažje ali pa težje, mogoče niti ne toliko, koliko je samo domače okolje nam manjši plus. Ante prav tako verjame, da navijači stojijo za njimi in jim bodo dali potrebno energijo, s katero bodo Muraši prišli do želenega nivoja tekme. Po odstopu Aleksandra Pivec iz mesta ministrice in izstopu iz Desusa se je Aleksandra Pivec podala na novo politično pot. V našem studiu je spregovorila o pretekli poti, vseh nesoglasjih in tudi novi politični poti. Sedaj vam pokažemo le kratek izsek, celotni pogovor pa si poglejte danes ob 18.15 v oddaji Aktualno. Jaz sicer tega dogajanja ne bi poimenovala kot notranja nesoglasja. Jaz mislim, da je bila zelo očitna in je danes iz dneva v dan bolj jasno, da v bistvu ni šlo za notranja nesoglasja, ampak tudi za številne zunanje interese, ki so seveda ta nesoglasja v Desusu potencirali.
Jaz sem takrat opozarjala na to, da v tem primeru seveda ne gre za problem Aleksandre Pivec in tega, ali bo Aleksandra Pivec predsednica in pa vodja stranke Desos, da predvsem je treba prekiniti za temi notranjimi nesoglasji, ker se bo zgodila nepopravljiva škoda stranki. To se je danes jasno pokazalo. Jaz mislim, da en od problemov je bil ta, da je Desos v času lanske pomladi stopil v desno-sredinsko vlado. Jaz še danes sicer trdim, da je ta odločitev bila na mestu, bila je večinska. Bili smo v izjemno težkem obdobju, takrat začetka COVID situacije in ravnati takrat nedržavotvorno, neodgovorno, se pravi iti stopiti v neko trimesečno predvolilno obdobje v času, ko resnično nismo vedeli, kaj epidemija prinaša, bi bilo neodgovorno. Zraven tega smo seveda tudi takrat koalicijsko pogodbo zastavili izjemno vsebinsko, kar je seveda tudi vodilo do odločitve, da Desus kot neka neideološka tudi po svojem statutu in po seveda svojih ustanovitvenih aktih stranka nekako mora stopiti v vsako vlado z zastopanjem interesov upokojencev, takrat to odločitev tudi sprejeli za 80 ali celo 90% večino na svetu stranke. Do nedelje se le naužite sončnega vremena in popite kakšno kavico na terasah gostinskih lokalov, kajti lepo in sončno vreme bomo imeli le še do nedelje, nato pa se bo vreme občutno poslabšalo. Več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli sončen dan s temperaturami okrog 16 stopinj Celzija. Opoldne smo v Murski Soboti, Radencih in v Lendavi izmerili 14 stopinj, v Krajinskem parku Goričko pa 12 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okrog 1 stopinjo, čez dan pa bodo termometri pokazali 16 stopinj Celzija. V nedeljo bo večinoma sončno, popoldne bo oblačnost od severa začela naraščati, v gorah bodo možne plohe. V ponedeljek bo oblačno začelo bo deževati. Ohladilo se bo. Temperature v naših krajih se bodo gibale zjutraj med 2 in 5 stopinjami, čez dan pa med 8 in 19 stopinj Celzija. Prišli smo do konca današnjega pomurskega dnevnika. Lep večer vam želim in nasvidenje do prihodnič.